Pridelava svežih pridelkov doma prinaša vrsto prednosti. Od zagotovila, da niso prišli v stik s pesticidi, do zadovoljstva z nabiranjem lastno pridelane hrane. Z O-Garden pa je ta postopek postal precej enostavnejši. O-Garden je namreč notranji vrtnarski sistem za gojenje sadja in zelenjave. Kot rečeno, gre za notranji sistem, kar pomeni, da letni časi in vreme ne vplivajo na to, kako in kdaj bodo rastline uspevale. Sami imate zato večji nadzor nad celotnim postopkom gojenja. LED diode O-Garden Smart simulirajo popolno količino sončne svetlobe, ki jo potrebujejo vaši pridelki in se samodejno vklopijo ter izklopijo za udobje in varčevanje z energijo. Najboljše do vsega pa je, da porabijo le 120 W moči. Hkrati lahko tam gojite do 90 rastlin. To pomeni, da 60 sadik uspeva znotraj samega kolesa, v spodnji omari pa jih raste še 30 na novo. O-Garden ima precej edinstven zalivalni sistem, ki nadzoruje vnos vode v rastlino. Vrtljivo kolo daje vsaki rastlini optimalno količino časa, da porabi vodo, medtem ko sekundarni rezervoar, povezan s črpalko, zagotavlja vodo mladim sadikom v razvoju. Vse, kar morate storiti je, da torej posadite seme in poskrbite, da bo v rezervoarju dovolj vode. In 30 do 40 dni kasneje lahko že nabirate svoje pridelke. Z dobrim načrtovanjem sajenjem lahko vsak dan tako poberete od 3 do 4 pridelke. O-Garden se zdi odličen način, kako zgojiti hrano, prihraniti denar za nakupovanje v trgovinah in zagotoviti sveže pridelke za vso družino.